V gradu Fantabula Rasa bo uročena princesa dopolnila 18 let in urok bo tako končan. Vse mesto bo spet svobodno. Ha, to ti misliš? To je televizija Rdeča kapica. Vsi, ki kaj pomenijo, so tu. Obuti maček. Kje so mačke? Žurka leta. Sneguljčica. To je 7 palčkov. Bo postala. Malo se maščujem. Spanec stoletja. Ampak kako bi me lahko zabodla v prstem? Samo pritisneš. Upsi. Auč. Gremo, mački! Hudo! In zakaj vsi spijo? Vsega sem jaz kriv. Lahko bi bilo še huje. Ne bi rekel. Zdaj samo poljub. Moramo rešiti Jaka. Spusti nam! Au! Zbudi deželo. Samo to nam preostane. Slepo naprej! A ste morske deklice? A zgledava kot punci, sva Sherman in Herman, morska moža! Po točni rakci, a bi rešili tja? Mogoče pa nemamo šans in to bomo uporabili. Ja! Letos. Kaj imajo na črtu tam maja bitja? 7 malih herojev. Kaj je naredila z Jakom? Jaz sem Jaka. Na veliki misiji. Pregorel sem. Proti zlu spanja. Eden za vse. Mi vsi takoj. 7 palček. Kmalu v kinu, tudi v 3D.